hitrejši. Tukaj imamo pobjedo stanje, najprej gostje, Zelovoda, Pivka je na Zlatik, ali kakri naj. Zmenjeno tako što je, zdi se, da smo da še vzene pred nami in pred nami je tudi tekma. Med ekipoma Crvene reze iz Beograda in domače Krke. Ajde, golman! Ajde, golman!
Jak on jest. Thank you.